To je bila pravzaprav precej nenavadna študija tudi za nas same. Med drugim so lih takrat v neki drugi skupini, sosednji skupini, proizvedeli eno veliko množico podatkov iz zdravih ljudi. In to je bilo meni zanimivo, ker večinoma so sedaj se študije fokusirale na spremembe, ki se dogajajo v bolezenskem stanju, spet v možganih po smrti, ker to je edino, kar lahko pri človeku pogledaš. In problem je, ker se izkaže, da v tistih delih možgan, kjer se je bolezen nekako dogajala in vplivala na možgane, se večinoma živčne celice že odmrejo in izgubijo. In te deli možgani so že tako spremenjeni, da se težko kaj naučiš v tistih izvornih procesih, ki se na začetku bolezni dogajajo. Zdaj v Angliji je tako in nasplošno tudi na Škotskem, da je mogoče lažje zbirati te možganske vzorce iz zdravih ljudi, ker imajo mogoče to celoten proces malo bolj poenostavljen. In predvsem na Škotskem imajo eno veliko banko, kjer pa zbirajo ta tkiva. In tako da mi smo imeli pol vzorce od 16 let do 105 let. In to je tak velik razpon. In to je bilo vse narejeno, že preden sem jaz prišel na ta inštitut. In oni so to gledali predvsem zato, ker jih je zanimalo, kakšna je povezava med genskimi razlikami med ljudmi in tem, kaj se dogaja na nivoju RNA. Sprav, njih staranje ni toliko zanimalo v tej študiji. Podatki so bili pa na voljo. Zdaj, mene pa zanima staranje, ker smo že neki prejšnji študiji tako nekako se na to čist po naključju na to tematiko prišli, ker smo gledali neke človeške vzorce, da pravzaprav je bila ena velika komponenta razlik, je bila odvisna od starosti človeka v smrti. Naravnih hipotez smo videli, da se v prvi fazi bolezni bolj spreminjajo celice, ki se jim reče glija celice, kot pa živčne celice same. To so bolj podporne celice možgan. In tudi, kar je zanimivo, da te podporne celice imajo različne izražanja genov v različnih delih možgan. Ker doslej se je večinoma mislilo, da to velja za živčne celice, se precej razlikujejo, ampak če pogledaš glija celice, te podporne celice pa ne izgledajo različne. In tako da to je bilo najverjetno, kako zaprav njihovo delovanje je precej različno med regijami možgan, ampak to se precej spremeni po staranju. Ta regionalna različnost se deloma zbriše. To je tisti zgodnji to so verjetno najbolj zgodnji znaki procesov, ki so potencialno povezani z boleznijo. Zaenkrat še ne vemo, če so, ker to so bili vsi zdravi vzorci. Lahko so to tudi spremembe, ki te varujejo pred boleznijo. In če je to razlog, zakaj te ljudje niso zboleli. Tako da so to vse tako vprašanja, ki jih moramo z drugimi modeli preveriti. Ampak postavijo neke hipoteze, ki jih prej mogoče se ne bi niti lotili, niti preverili. In zdaj pa naprej nadaljujemo s temi raziskavami, predvsem v teh celičnih kulturah. Kaj pa mene zdaj zanima, je pa bolj tako, kaj smo se pa naučili o življenju zdaj iz tega, ne? In predvsem tem, kako smo prišli do sem, kako so se spremembe znotraj naše evolucije vodile na to stopno mehanizmov, ki jih zdaj imamo. Kaj so tiste stvari, ki je to celotno stvar, iz kje to izvira in tako. In kako to pa tudi lahko nam pomaga razumevati bolezni. Ker bolezni so zelo povezane na evolucijo, so neke vrste stranska veja evolucije. Brez bolezni ne bi bilo evolucije. Če bi bili mi popolni stroji, potem bi bili zamrznjeni v tej popolnosti, ne bi se mogli nikamor več naprej razviti. In se mi zdi, da moderni svet je precej preveč tudi včasih sfokusiran na tem, da je treba vse bolezni popolnoma pozdraviti, predvsem, ker gre za kakšne bolj psihiatrične bolezni ali pa tako dalje. Smo dostikrat kakšne take bolj subtilne stvari, kot recimo pomanjkanje pozornosti pri otrocih ali pa take stvari klasificiramo kot bolezen, medtem ko včasih bi bila stvar čist normalna v nekem drugem okolju in tako. In če to razumeš malo v okviru evolucije, pa kje smo kot vrsta in tako, mogoče bomo to čas tudi začeli malo drugače dojemati in sprejemati.